SDS volitve bodo krivične, SD po kurirčkovi poti, nadzorniki spet o nepravilnostih, srečanje medvoških upokojencev, nov vrtec odpira vrata, premiera pod milim nebom, na Osovniku zagorelo, lovci spet na svojem vadbišču, kolesarski vzpon na Katarino. Dober večer in lepo pozdravljeni. Tokratno informativno oddajo pričenjamo času primerno. Janez Janša, edini politični zapornik v Evropski uniji, je bil naslov pogovornega večera, ki ga je v ponedeljek zvečer v sejni sobi občine Medvode organiziral občinski odbor SDS Medvode. Gosta večera sta bila, poleg kandidata SDS v 11. volilnem okraju Jerneja Pavlina, še dr. Damir Črnčec, predsednik odbora 2014, in dr. Klemen Jaklič, predavatelj na Univerzi Harvard. Goste je uvodoma pozdravil predsednik občinskega odbora SDS Medvode Leon Marjasec, županski kandidat na jesenskih lokalnih volitvah. Diplomant Fakultete za družbene vede Jernej Pavlin, kandidat SDS na predčasnih volitvah, sicer pa vodja službe za odnose z javnostmi v stranki, je ponovil, da tokratne volitve ne bodo praznik demokracije. Zastavil si je vprašanje, kako se imenuje sistem, ki po dvomljivem sodnem procesu zapre vodjo opozicije 3 tedne pred volitvami. Vsi signali, tako Pavlin, kažejo, da bodo volitve krivične. Pod vprašaj postavlja njihovo legitimnost. Krivdo pripisuje nereformiranemu sodnemu sistemu, ki ga, po njegovem mnenju, obvladuje bivši režim. Oster je do predsednika Vrhovnega sodišča Branka Masleše, češ da sodnik, ki je kršil človekove pravice v prejšnjem sistemu, ne more več soditi. Opregnil se je tudi ob dr. Mira Cerarja, da je bil kot predsednik sodnega sveta, ki predlaga kandidate za sodnike Državnemu zboru potrditev, istočasno tudi pogodbeni svetovalec odvetniške pisarne Mira Senice. Res da to morda ni nezakonito, je pa, tako Pavlin, moralno, etično sporno. Pravnik Klemen Jaklič je diplomiral na Pravni fakulteti v Ljubljani pod mentorstvom dr. Petra Jambreka. Doktoriral pa leta 2008 na Univerzi Oxford in 3 leta kasneje še na Univerzi Harvard, kjer predava na področju prava, predvsem ustavnega in etike. Je tudi gostujoči predavatelj na Ljubljanski pravni fakulteti. V teh dneh je najbolj medijsko razpoznan kot velik kritik slovenskega pravosodja prav na primeru Janeza Janše. Ponovil je že večkrat izpostavljeno problematiko tega procesa, kot so konflikt interesov, nekonkretiziranje kaznivega dejanja, pomanjkanje obtožnice oziroma pomanjkanje konkretnih dokazov. Zgolj obstoj indicov, ki omogočajo različne razlage, pristransko sodišča, kršenje ustavnih pravic, pravice do poštenega sojenja, pravice do obrambe, do učinkovitega pravnega sredstva, kršitve volilne pravice in še, kot pravi dr. Jaklič, to, kar se trenutno dogaja na Vrhovnem sodišču, je odločanje na podlagi tega, kdo bo sedel v senatu in ne na podlagi vsebine. Ostro nasprotuje, kot pravi, ping-pongu med Vrhovnim in Ustavnim sodiščem. Dodaja, da je šokiran, kako v Sloveniji argumenti v pravosodju nič ne štejejo, oziroma kako pravo nima več nobene moči. Pravo moč, tako kot Pavlin, tudi dr. Jaklič, imajo le še volivci. Zato oba apelirata na volivce, naj gredo na volitve. Pridružuje se jim tudi politolog Damir Črnčec. Doktoriral je iz politoloških znanosti na Fakulteti za družbene vede. Je docent za obrambo in varnostni sistem na Fakulteti za državne in evropske študije in predsednik odbora za obrambo pri SDS. Medijsko razpoznavanje postal predvsem kot direktor obveščevalno-varnostne službe obrambnega ministrstva v času Janševe vlade leta 2005 in ob ponovnem imenovanju v času Pahorjeve vlade leta 2010, kasneje tudi kot direktor Sove. V teh dneh pa je največkrat omenjen kot predsednik odbora za varstvo človekovih pravic in temeljnih svoboščin odbora 2014. Že sicer je na tokratnem pogovornem večeru potegnil vzporednice z letom 1989. Kot cilje odbora, ki organizira shode pred Vrhovnim sodiščem, je opredelil takojšnjo prekinitev prestajanja nepravične zaporne kazni Janeza Janše, odprava, tako dr. Črnčec, neustavne, nezakonite in nepravične sodbe in kot najpomembnejše navaja dejansko uveljavitev demokracije in vladavine prava.
Kot pravi, v Sloveniji vlada razkorak med zapisanim in izvajanjem zapisanega. Namesto vladavine prava pa zloraba prava. Dobršen del krivde, tako kot predhodnika, pripisuje pravosodju in medijem. Slovenijo postavlja ob bok Belorusiji in Severni Koreji, zato je v imenu odbora 2014 pozval Organizacijo za varnost in sodelovanje v Evropi, krajše OVSE, naj pošljajo opazovalce. Medvoški socialni demokrati so to nedeljo ponovno šli po delu kurirskih poti, ki potekajo po naših Polhograjcih. Tokrat so si za cilj pohoda zadali partizansko brunarico na Osovniku. Pridružila pa se jim je tudi kandidatka socialnih demokratov za državni zbor Irena Kuntarič-Hribar. Po izobrazbi je pedagoginja in profesorica zgodovine, zaposlena na Ministrstvu za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti kot vodja sektorja za vseživljenjsko učenje. V našem volilnem okraju kandidira drugič. Kot pravi, je bila v vsem tem vmesnem obdobju močno povezana z Medvoškim občinskim odborom socialnih demokratov in njegovimi dejavnostmi. Organizirali smo kar nekaj zadev socialni demokrati v Medvodah, kot je že Dedek Mraz, ki smo ga organizirali že dvakrat, tale pohod, ki ga imamo danes že ta tretjič. Želeli smo pomagati tudi pri gasilcih, pa je šlo malo bolj slabo, ampak jaz mislim, da se splača vlagati v Medvode in v ta okraj in to je to. Dobri ljudje, dobra hrana, lepa tržnica, lepe izbilje, voda, hribi. Socialni demokrati so za svoje geslo izbrali besedo dejanja, kar pomeni, tako Kuntarič-Hribarjeva, da ne obljubljajo, ampak ponujajo prave rešitve in prava dejanja. Poseben poudarek ne bi namenila kvalitetnim delovnim mestom, medgeneracijski solidarnosti, ničelni toleranci do korupcije, energetski neodvisnosti ter ekološki politiki in vzdržnostnem razvoju Slovenije, posledično tudi Medvod. No, z vidika, da se socialni demokrati zavzemamo, kot smo rekli, delovna mesta in še enkrat delovna mesta, bi bilo potrebno v Medvodah narediti neko industrijsko cono, v bistvu obrtniško cono, da obrtniki in podjetniki ne odhajajo iz Medvod, da Medvode lahko dajo prijetno poslovno okolje in tudi občina v tem delu, da lahko poskrbi za to, da podjetja in obrtniki ostanejo v Medvodah. To so delovna mesta. Poslanec lahko naredi marsikaj. V končni fazi pa v Medvodah, zdaj glede na to, da prihajam sem že več kot 4 leta in to zelo aktivno, vidim, da je potrebno na infrastrukturi nekaj storiti. Če bi vam sedaj zaprli most, bi imeli cele Medvode hude probleme, pa še kdo drug okoli. Dolžina tokratnega pohoda je bila krajša, pa zato nič manj naporna. Štartamo iz Ločnice, gremo proti Micki, pa potem na Osovnik, iz Osovnika se vračamo potem dol. Prejšnja leta smo šli na Jakob, Katarino, na Grmado, na Tošč, na Gontarsko planino. Tokrat bomo šli na Osovnik, naslednje leto bomo izbrali drugo traso. Idejo, da se medvoški socialni demokrati organizirano podajo po delu kurirskih poti, je pred 3 leti dal socialni demokrat Dušan Brekič, aktualni predsednik Planinskega društva Medvode, društva, ki je med pobudniki in tudi vzdrževalci kurirčkove poti. Meni osebno socialnim demokratom pomeni to, da pač dobre stvari moramo pobirati iz zgodovine, na slabih se moramo učiti. Kandidat SDS Jernej Pavlin in kandidatka SD Irena Kuntarič-Hribar sta trenutno tudi najbolj aktivna kandidata na območju naše občine. Med drugim sta se pridružila tudi medvoškim upokojencem. Na letnem vrtu dvorca Lazarini v Valburgi je namreč prejšnji četrtek potekalo tradicionalno, tokrat že 11. srečanje društev upokojencev občine Medvode. Sekcije ročnih del Medvoškega, Pirniškega in Smledniškega društva so pripravile razstavo ročnih del. Osrednjo prireditev je vodil Ivan Rebol, predstavnik tokratnega organizatorja srečanja. Zbrane pa sta nagovorila podpredsednik Zveze upokojencev Slovenije Anton Donko in župan občine Medvode Stanislav Žagar. V Valburgi je potekalo tradicionalno letno srečanje medvoških društev upokojencev. 11. srečanje po vrsti je potekalo v organizaciji Pirniškega društva. Ja, Prenčani smo letos organizatorji. Pripravili smo program, ki je že dokaj standarden. Nastopata oba pevska zbora,
Društva upokojencev Medvode in pa KUD Smlednik, ampak tam je večina članov ali pa članic že tudi upokojenih. Pol so nastopali Strune, to je zasedba, ki deluje v Perničah z nekaterimi gosti. Tudi duet Ciril pa Roman sta nastopila s kandidatom za župana, to je tako malo za hec. No, novo pa je, da smo imeli trebušne plesalke, Habibi, Babi. V spremljevalnem programu so nastopili tudi otroci vrtca Smlednik. Srečanje društev upokojencev se je pričelo z odprtjem razstave ročnih del. Sekcija ročnih del Društva upokojencev v Pirničah šteje 10 članic, srečujejo pa se vsak teden ob četrtkih za 2 uri. Na razstavi so se predstavile z ličnimi izdelki. Večino imamo kvačkane izdelke, delala smo blazine, prtičke, pa take drobne stvari, zajčke za veliko noč, pa malo perhov smo naredili, pa take stvari. S kakšnimi izdelki se letos predstavljate? Letos mi iz Medvod malo manj razstavljamo, ker smo imeli veliko razstavo v knjižnici in zdaj v teh 3 mesecih, kar smo naredili, to predstavljamo danes. Na ogled so bile pletenine, ki so njihova stalnica, ročno narejene ogrlice, škatle za nakit in rože, ki so jih izdelovale na delavnici. Slikarke medvoške sekcije pa so na ogled postavile tudi 3 slike s cvetličnim motivom za prav poseben namen. Slike smo delali na likovni koloniji v Ravnem Dolu. V bistvu so 3 pripravljene za dobrodelne namene, za poplave v Bosni. Na stojnici smledniške sekcije ročnih del smo lahko občudovali klekljane izdelke 10 članic društva. Glavni naš projekt v sezoni 2013-2014 je bil izdelava čipk za Marijin prt za cerkev Marije Pomagaj na Brezjah, ki je ta prt je bil blagoslovljen na 24. maja, ker smo se ga udeležili tudi smleške kleklarice. Naraščanje starejših prebivalcev predstavlja našo državo pred nove izzive. Na to dejstvo je opozoril tudi slavnostni govornik na srečanju, podpredsednik Zveze društev upokojencev Slovenije Anton Donko. Poudaril je, da se zveza bori predvsem za 3 pravice. Prva je pravica do pokojnine, iz katere posledično izhaja tudi boj za gospodarsko rast in ohranitev delovnih mest. Drugo, kar je zdravstvena reforma. Mi moramo priti do kvalitetne zdravstvene oskrbe vseh, ki rabijo javno zdravstvo. Nismo proti privatnega zdravstva, ampak tisti, ki se odloči in želi privatno zdravstvo imeti, se mora seveda tudi za to finančno pripraviti. Takih med upokojenci je zelo malo, zato je to zelo pomembno, da se za ta segment pravic upokojencev borimo. Tretja aktivnost zveze pa je povezana z zdravstveno reformo in je namenjena sprejetju zakona o dolgotrajni oskrbi starejših. Za sprejetje le tega pa se Zveza upokojencev trudi že 12 let. Kako pa lahko k skrbi za starejše prispeva občinska uprava? Kar se tiče občinske skrbi za starejše, je to, da pač omogočimo, da se zgradijo domovi za starejše, drugače pa se vemo, da to skrbi država, ki ima ali pa ki nima denarja za upokojenske penzije, je revna in uboga država, tako tudi govorniki so govorili o tem, da upajo, da pač novo izvoljeni oblastniki bodo vedeli, da so upokojenci toliko let delali za to in da država jim je dolžna penzijo zagotoviti. Drugače pa jaz jim želim, da bi res bili zdravi in da bi penzijo čim dlje uživali. Dneva ne more zadržati, lahko pa ga izkoristiš, pravi latinski pregovor, je bilo slišati na tokratnem srečanju. Dan je bil res namenjen druženju. Ob golažu in veseli glasbi so se zbrani družili tja do poznih popoldanskih ur. Že v prejšnji oddaji smo poročali o tem, da je nadzorni odbor občine Medvode javno objavil 7. končno poročilo o opravljenem nadzoru. Tokrat je pod drobnogled vzel porabo javnih sredstev za izvajanje zimske službe v sezoni 2012-2013. Ker je ugotovil kršitve pogodbe, je župana Stanislava Žagarja pozval naj prekine pogodbo s koncesionarjem podjetjem Gradkop.
Župan za našo televizijo ostaja na to temo nem. Kratek komentar o iztekajočem mandatu pa je podal podpredsednik nadzornega odbora Mitja Starman. Nadzorni odbor je v tem mandatu doslej objavil 7 končnih poročil o upravljenem nadzoru. Leta 2011 o upravljenem nadzoru investicije izgradnje nadomestnega nogometnega igrišča v Medvodah, o upravljenem nadzoru upravljanja z gramozno jamo na Jeprci in poročilo o nadzoru zbiranja in porabi sredstev v zvezi z zaporo ceste v Tacnu. Leta 2012 so pod drobnogled vzeli zaključni račun proračuna občine Medvode za leto 2010 in poslovanje javnega zavoda Mladinski center Medvode. V letu 2013 so objavili končno poročilo o upravljenem nadzoru poslovanja krajevne skupnosti Katarina na njihovo lastno pobudo. Prejšnji teden pa je bilo objavljeno še končno poročilo o upravljenem nadzoru porabe javnih sredstev za izvajanje zimske službe od oktobra 2012 do aprila 2013. Glavni očitek nadzornikov v tem slednjem pa, da je koncesionar podjetje Gradkop Jožica SP vsa dela prenesel na podizvajalce, podjetje Avtoprevozništvo Katarina Trampuš SP oziroma na podjetje Asfaltek Zlatko Jašič SP. In si sam zadržal 10% vrednost celotne pogodbe kot kritje svojih stroškov. V zvezi s tem je potem v nadaljevanju sledi tudi to, da nadzorni odbor, ko je pač pregledoval celotno dokumentacijo, je lahko samo potem ugotovil, da koncesionar ne vodi poslovnih knjig na način, da bi mi lahko ugotovili, kakšen poslovni rezultat je za izvajanjem koncesije pridobil, in to je v bistvu v nasprotju z zakonom in tudi v nasprotju s koncesijsko pogodbo. Zato smo potem tudi predlagali, da se koncesijska pogodba, ker je to bistvena kršitev koncesijske pogodbe, prekine. Županov komentar na ta poziv nadzornega odbora še čakamo. Občinski svet je v tem mandatu večkrat premleval tudi o popravljanju statuta in poslovnika, ali naj na sejah obravnava končna poročila nadzornega odbora, vendar končnega epiloga ni podal. Dejstvo pa je, da župan kot predlagatelj dnevnega reda nobenega od njih doslej ni uvrstil na dnevni red seje. Tokratnega 7. je občinska uprava objavila na svojih spletnih straneh šele po seji občinskega sveta, ki naj bi bila zadnja v tem mandatu. Tako se je vsaj dalo razbrati županove geste, saj je občinskim svetnikom zahvalil za sodelovanje že podaril knjigo. To je pa tudi ena zgodba zase, ki kaže pač na problem, ki ga pač nadzorni odbor ima, ker podpora za delo v nadzornem odboru je občinska uprava. Ta pa je tukaj v konfliktu interesov, kjer je vedno običajno ona oziroma župan nadzorovana oseba. In v tem zadnjem poročilu se je pač zgodilo to, da je pač občinska uprava z manipulacijo zadržala objavo sporočila, tako da recimo na zadnji seji, pred zadnjo sejo občinskega sveta poročilo še ni bilo objavljeno. Nadzorniki so vsa končna poročila posredovali nadzorovanju osebi in jih objavili na spletnih stranih občine Medvode, tako da je za njihovo transparentnost dobro poskrbljeno. V nekaterih primerih posredujemo ta poročila tudi organom, kot so Računsko sodišče, Komisija za preprečevanje korupcije, vendar odzivi, ki jih dobivamo, so zelo zapozneli, ker pač verjetno imajo ti organi dovolj dela in pač ne pridejo vsa na vrsto. Nekako, kar pa nas, nekako tudi člane nadzornega odbora, ki vložimo kar nekaj truda v to, da vse te nadzore opravimo in posebej še potem, da pripravimo vsa ta poročila, ker to delamo izključno sami, brez kakršnekoli administrativne pomoči. Boli nas to, da občinski svet ni obravnaval niti enega izmed naših poročil. Nadzorniki so ogorčeni, da je na sejah občinskega sveta bil izrečen celo očitek, češ da so premalo aktivni. Očitno župan ni zainteresiran za to, da bi se s temi našimi poročili soočil na sejah občinskega sveta in na tak način tudi učinkov teh naših poročil
ni. Vsaj bistvenih premikov ni zaslediti. Nadzorni odbor je, vsaj v primerih, ko je bila glavna nadzorovana oseba občina Medvode, namreč ugotavljal številne kršitve obstoječe zakonodaje. Poleg kršenja določil pogodb, vnaprejšnjega dogovarjanja z izvajalci del, pomanjkljivega nadzora in dokumentacije, netransparentnost porabe javnih sredstev, nedoslednosti pri izbiranju izvajalcev storitev, neustrezne politike zaposlovanja, neurejenega področja avtorskega dela in podjemnih pogodb. Starman je, kot primer nesmotrne porabe proračunskih sredstev, izpostavil kar prvi primer opravljenega nadzora, izgradnjo nogometnega igrišča na desni strani reke Sore. V bistvu je bila to ena pripravljalna faza, mi smo takrat ugotovili kar nekaj nepravilnosti. Motila nas je in že takrat smo imeli dvom o upravičenosti te investicije. Danes po 4 letih se pač lahko ugotovimo, da pač ta investicija propada, ker upravljena so bila zemeljska dela, ki jih pa počasi načenja vreme, dež, sneg in tako naprej. Tako da dejansko je to bila en primer, bom rekel, nesmotrne porabe javnih sredstev. Podobno ugotovitev prinaša tudi 8. končno poročilo, tokrat o zaključnem računu proračuna za leto 2011, ki naj bi bilo objavljeno prav v teh dneh. Gre za investicijo, ki je skupaj z nakupom zemljišča presegla vrednost 120 tisoč evrov. Kjer smo obravnavali investicijo v rekonstrukcijo ovinka na cesti Žeja-Jeprca, to je ta ovinek v Žejah, kjer pač po nekaj letih vidimo samo to, da se je pač celotna zemljina porušila, v bistvu stvar pa zgleda zelo žalostna. Nadzorni odbor šele zadnja 2 mandata dejansko pripravlja tudi končna poročila v takem obsegu. Kot ugotavlja Starman, jim pri delu pomagajo navodila finančnega ministrstva, ki opredeljujejo sam potek nadzora in vsebino končnega poročila. Meni pa, da bi jim občinski svet lahko s spremembami statuta izboljšal pogoje za delo. Ključen problem nadzornega odbora je ta strokovna pomoč, ki bi jo pogostokrat rabil. Je pa problem ta, da po trenutni ureditvi to strokovno pomoč lahko zagotovi le župan. To pa ne gre, ker je pač župan tukaj vedno v konfliktu interesov. Ker pač on bi moral izbrati strokovno pomoč, ki bi potem nadzorovala njega. To ne gre, ne. Predšolska vzgoja v naši občini poteka že 60 let. Visoki ravni vzgojno-izobraževalnega dela v vrtcu Medvode pripomore tudi uspešno reševanje prostorske stiske. Tej so vsaj za zdaj dokončno šteti dnevi. Po počitnicah namreč svoja vrata odpira težko pričakovani novi vrtec v Pirničah, ki bo v 6 oddelkih ponudil prostor 120 otrokom. 1. septembra bo vrtec Medvode v svojih 41 oddelkih in 130 zaposlenimi ponudil varstveno zavetje okoli 740 otrokom. Ob letošnjem vpisu je bil staršem predšolčkov ponujen tudi oddelek s prilagojenim programom, a se ta zaradi premajhnega zanimanja v prihodnjem šolskem letu ne bo izvajal. Ni bilo dovolj vlog, tako da smo se odločili, da oddelka ne odpremo, ker je to res velik finančni zalogaj in ga tudi občina ne bi zmogla. Smo pa zato sprejeli 14 otrok prve starosti. Na seznamu sprejetih otrok v prihodnjem šolskem letu so tokrat dobili mesto vsi otroci, ki imajo možnost vstopa s 1. septembrom. Vsi ostali, ki imajo do decembra, pa računamo, da bodo sprejeti postopoma, oziroma če ne bo odpovedi rednih otrok, bomo odprli še polovični oddelek v Smledniku. Najkasneje 25. avgusta stari dotrajani vrtec v Pirničah zavedno zapira svoja vrata in svoje poslanstvo predaja težko pričakovanemu novemu vrtcu v Pirničah. Vrtec je več kot ne zaključen, tako da je notri že oprema, samo še drobne malenkosti in pa prihod otrok. Nova vrtčevska stavba z zanimivo arhitekturno zasnovo bo v 6 oddelkih z možnostjo izrabe dodatnega prostora nudila prostor 120 otrokom. Okolica je prečudovita, tako da bomo res lahko živeli z naravo, to, kar imamo mi ves čas v mislih. Uradno odprtje pirniškega vrtca je planirano 10. septembra. Veliko manj slovesno pa je te dni oziroma žal že celi 2 leti v novem vrtcu v Smledniku. Tam skrbi in nejevoljo še vedno povzroča zelena streha. Postavljanje veder ob dežju je tako nujno, a za novo zgrajeno stavbo prej kot ne sramotno dejanje.
Največja težava je streha, zdaj že tečejo zadnje odločitve okrog sanacije strehe, ker to je nujno, ker se dela škoda tudi znotraj objekta, tako da računamo, da do septembra bi to moralo biti vse urejeno. V prihodnje bo največ pozornosti deležna matična hiša oziroma vrtec na Svetju. Centralna kuhinja, kjer se pripravljajo obroki za otroke in zaposlene iz vseh oddelkov, je dotrajana in potrebna temeljite obnove, ravno tako zunanja fasada. V investicijam nenaklonjenem času pa gradnja novega vrtca v Preski vsaj za zdaj ostaja le tiha želja. Veliko se povezujemo z okoljem, veliko se vključujemo v delo same občine, tako da mislim, da smo kar prepoznavni in kar en tak pomemben kamenček v mozaiku Medvoške občine. Seveda pa vzgojno-izobraževalni proces v vrtcu Medvode poteka tudi v času poletnih počitnic. Z istimi globalnimi cilji posamezni oddelki izvajajo različne zanimive dejavnosti, povezane s tem za mnoge najbolj brezskrbnim letnim časom. Močno neurje v noči z nedelje na ponedeljek ni prizaneslo niti naši občini. Na večjih lokacijah je veter podiral drevesa, odkrival strehe in povzročal številne težave. Takojšnja intervencija je bila potrebna na domačiji pod Osovnikom, kjer je udar strele zanetil požar na gospodarskem poslopju. Hitri odzivnosti intervencijskih enot in požrtvovalnosti medvoških gasilcev gre zahvala, da je posledica nesreče le materialna škoda, poškodovancev na srečo ni bilo. V ponedeljek nekaj pred 4:30 zjutraj se je kar 90 medvoških gasilcev odzvalo pozivu na nujno intervencijo. Zagorelo je v novem gospodarskem poslopju za shrambo sena na domačiji Koštovec pod Osovnikom. Pomagali so nam tudi krajani, sosedje so pomagali. Imeli smo tudi bager, traktor za lažje odstranjevanje potem sena. V intervenciji na domačiji s statusom visokogorske kmetije je sodelovalo 10 gasilskih vozil iz vseh prostovoljnih gasilskih društev znotraj naše občine. Intervencija sodi med večje intervencije, se pomeni, da so sodelovala vsa društva. Po dolgih 15 urah gašenja je gasilcem požar uspelo pogasiti. Materialna škoda na objektu je precejšna, poškodb med gasilci oziroma vsemi sodelujočimi v intervenciji pa na srečo ni bilo. Požar smo dokaj hitro omejili, potem pa sledilo pospravljanje sena, ki nam je pa vzelo precej časa, čez celo popoldne do večera. Zaradi razgibanosti terena, zlasti strmega pobočja, je bila otežena dostopnost do lokacije intervencije. Ovinkasta cesta je bila zaradi neurja marsikje težko prehodna ali celo neprehodna. Odzivnost samih gasilcev moram reči, da je bila zelo hitra. Glede na to, da smo imeli tudi še podrta drevesa na poti, smo mogli še to odstraniti. Pri gašenju požara je bila porabljena ogromna količina gasilne vode, dodatne težave so povzročale tlačne posode za dihalne aparate. Porabili smo vse tlačne posode iz domače zveze, tako da smo mogli na pomoč prositi tudi gasilsko zvezo Škofja Loka, ki nam je posadila nekaj flaš. Zgodnja jutranja ura intervencije je bila tokrat prednost. Mislim, da smo imeli kar malo sreče, da je bila ura dosti zgodna, da fantje še niso šli v službo, tako da kaj bi bilo po 7 uri, mislim, da bi imeli več problemov nabrati tako ekipo, ki smo imeli zdaj gor. Sicer pa ne glede na uro, dan ali letni čas, požrtvovalnost in velikosrčnost gasilcev sta resnično neizmerni. Zbudi se, žena gre, je naslov najnovejše komedije Kuda Franz Leški Finžgar Senica, ki so jo člani domače gledališke skupine premierno uprizorili pretekli petek v gledališču na prostem. Navkljub deževni nevihti, ki se je nad sniškim nebom razbesnela na tanko ob predvidenem začetku premiere, so tako igralci kot gledalci vztrajali v gledališču na prostem in si po 40 minutah vendarle prislužili nagrado komedijo v 2 dejanjih, ki jo je na oder ponovno postavil stari znanec sniškega gledališča Konrad Kondri Pižor. Smeh se je pretekli petek razlegal med hišami na Spodnji Senici, saj so domači gledališčniki dodobra razgreli občinstvo, ki je nestrpno čakalo in tudi dočakalo težko pričakovano premiero najnovejše komedije. Po odzivu gledalcev, po smehu, po seveda odigrani, pa lahko rečem res eni za moje pojme najboljših premier, kar sem jih videl, ker največkrat premiera je polna enih vzdušij, pa tako naprej, pa v bistvu treme.
je tole res kar en tak balzam za dušo in tudi lahko rečem en tak, bi človek rekel, kar en tak plačil za tvoje delo. Vsi smo zadovoljni, publika je bila fenomenalna, tako da boljš ne bi si mogel zamisliti, no res. Fajn. Res, zelo lepo, srečni smo, dosti vaj je bilo, težke vloge so bile, veliko besedila, premiki, ampak imamo pa pač tega režiserja, ki zna nas. Kako je sicer za vas nastopati takole na odprtem? Ja, smo kar navajeni, smo že večkrat kaj takega doživeli, smo mogli tudi že odpovedati, ampak se spele, to je Senica. Hišni labirint so poimenovali komedijo, ki jo je v izvirniku napisal Milan Grgić, labirint prikrivanj, izgovorov in utvar, ki pa poskrbijo za lep šopek komičnih situacij, v katerih se znajdejo glavni protagonisti. V vlogi moža Nika Anže Šilar, temperamentno ženo Elviro je uprizorila Eva Knific, v vlogi tašče pa blestela Frančiška Oblak. V zagato in iz nje Nika spravijo prijatelji Igor, Tomo in Cenček, ki so jih uprizorili Mihael Sredkar, Uroš Medar in Roman Tehovnik. Nič kriva, nič dolžna, pa v zgodbo vstopita še Nika Perčič v vlogi študentke Katarine in Samo Avguštin v vlogi nesojenega ljubimca Kazimirja. Ja, ta predstava je delček športa, če lahko temu rečeva, ker v bistvu je toliko enih prehodov, enih sprememb, enih vzdušij igralca, recimo, enih presenečenj. Največ temu vzdušju, v bistvu, kje se kdo pojavi, kam kdo gre. Morate vedeti, to so ljubiteljski igralci, ki v bistvu ne igrajo vsak dan, tukaj ni nobene šole za njimi, ampak to jaz nisem mogel govoriti, da lahko te igralci to varianto skrb spravijo in to so naredili in jaz mislim, da to z velikim veseljem, to ne bo njihova zadnja predstava, verjemite mi. In tudi se bo to šele začelo razigravati. Največ pozornosti je šlo za kondicijo, ne? Kondicijo za glas, pa kondicijo za telesno pripravo. Tukaj sem mogel pač letati skozi kroge delati. Danes je bilo še posebej zanimivo, ker je bilo vse mokro, tako da je še malo drsel, ampak v redu, no. Približno 35 vaj od 40 smo imeli noter, ne? In potem, ko smo prišli ven, je to čisto drugače, v bistvu glas se zgubi, tako, ampak smo rabili same, ne? Kot ste videli, 5 vaj in smo se uživeli, tako da super je bilo. Ja, 40 ur smo garali na vajah, to res. Zdaj bo pa kar, zdaj smo se pa že upeljali in zdaj bo. To pa ni prvo režijsko delo Kondija Pižorna na sniškem odru, pred 10 leti se je že preizkusil z 2 uspešnima komedijama. Kaj nam je vleče na Senico? Krasni ljudje, krasno vzdušje, kaj ne rečem, v bistvu res, zdaj je v bistvu prva predstavlja 2003, lahko rečem res ena krasnih predstav, ker so ljudje res noreli za tisto predstavo, to je Davek na samce. 2005 smo delali predstavo Gosposka kmetija. Ta prostor tukaj nota, res, ljudje se pomatrajo za to sceno, za te par trenutke, recimo, lahko rečemo 14 dni in to je tisto, kar je pomenilo. Tako da sem vesel, da sem spet le, pa upam, da nam spet 10 let nazaj prišel. Če ste premierni vikend zamudili, nič za to, tudi ta vikend, začinši s petkom 4., v soboto 5. in v nedeljo 6. julija bodo na igrišču pred domom krajevne skupnosti Senica na voljo nove ponovitve, vsakič ob 8:30 zvečer. Sorški orgličarji so v okviru Tedna ljubiteljske kulture pripravili letni koncert z ustno harmoniko. Zaigrali so znane melodije tujih in slovenskih pesmi in popevk. Z igranjem na orglice so se predstavili tudi otroci, ki so nekaj kratkih tednov obiskovali seminar igranja na orglice. Za celovito podobo letnega koncerta sta kot gosti večera zaplesali mlajša in starejša otroška folklorna skupina Kulturno-umetniškega društva Oton Župančič Cora. V nedeljo zvečer je sekcija ustne harmonike Kulturno-umetniškega društva Oton Župančič Cora z nazivom Sorški orgličarji pripravila letni koncert. Izbor pesmi je bil pester in je segal tja od ljudskih pesmi pa do popevk. V preteklem letu so veliko nastopali in dosegli tudi nekaj vidnejših uspehov. Imeli smo kar nekaj nastopov, veliko po občini Medvoški in pa tudi smo se udeležili 2 festivalov v Mokronogu, kjer smo tudi prijeli srebrno plaketo in pa smo bili še na to povabljeni v igračišče na Hrvaškem. Sekcija deluje samostojno približno leto dni. Naša sekcija šteje 14 članov, aktivno pa vadi trenutno 7 članov.
Tedensko so se dobivali dvakrat, enkrat z umetniškim vodjem, drugič pa sami, da so prevadili naučeno snov. Člani zasedbe predhodno niso bili glasbeno izobraženi in niso poznali not. Naša Silva sicer je hodila v glasbeno šolo, obvlada kitaro, vsi ostali smo pa imeli prvi dejaven stik z glasbilom tukaj na orgelcah. Nismo poznali not, vse smo se naučili zdaj v zadnjih 3 letih oziroma dejansko začeli igrati v zadnjem letu, ko smo se malo reorganizirali. Zaplesali sta tudi mlajša in starejša otroška folklorna skupina Kulturno-umetniškega društva Oton Župančič Cora. Prvič so nastopili tudi mladi udeleženci seminarja igranja na ustno harmoniko. Od kdaj igraš na orglice? Ja, z orgelcem sem začel igrati pred 5 tedni, ko je pač se začel seminar z orgelce, ki nas je začel učiti vodja gospod Marjan Urbanija. Zakaj pa si se navdušil ravno nad orglicami? Je pač zanimiv inštrument, podoben kot harmonika, pa tudi pač veliko teh, kot kar so kromatične orgelce, pa tudi neki, pa deloma sem dobil še ene, pa so različnih velikosti in so mi zanimive. Orglice so zanimiv inštrument, tehnika igranja nanj pa je nekoliko posebna. So pač inštrument, skozi katerega dihaš, tako da moramo skozi orgelce pač dihaš, pač skozi njih dihaš. Ne tako kot pihala ali pa trobila, ki pihaš noter, skozi njih moraš dihati, drugače pa še na luknjice, pač usta moraš prav našobati. Prireditev je omogočila občina Medvode in donator Savske elektrarne Ljubljana. Kud Jarem in Kud Zbilje sta združila svoje moči in počastitev praznika občine Medvode pripravila 3. bienalni extempore Aleževina 2014. Letošnji nosilni temi Čarobnost oblakov in Skrivnost vesolja sta bili velik izziv likovnikom, saj ste bili posvečeni skrivnostim in mističnim pojavom tako neskončnih vesoljskih širjav kot čarom oblakov. Ustvarjalci pa niso pozabili niti na temo likovnega natečaja Javnega sklada za kulturno dejavnost Rimski imperij ob 2000-letnici začetka gradnje Emone. Likovniki so 2 dni ustvarjali v prijetnem okolju rojstne hiše Jakoba Aljaža v Zavrhu pod Šmarno goro. Člani filmske fotosekcije pa so s kamero spremljali ustvarjanje likovnikov pri njihovem delu, kar bodo zabeležili v dokumentarnem filmu z naslovom Aleževina 2014. V ponedeljek je bila v galeriji rojstne hiše Jakoba Aljaža tudi otvoritev razstave likovnih del, na kateri je filmska fotosekcija predstavila nekaj utrinkov. V fotografski aparat je ujela trenutke igre senc, svetlobe in dokumentarne prizore snemanja filmov. Sledita še 2 prireditvi, ki sodita v sklop praznovanja občinskega praznika. Minuli četrtek je na strelišču pri Sori potekalo vsakoletno občinsko tekmovanje v streljanju, na katerem se pomerijo strelci obeh lovskih družin, ki delujeta na območju naše občine. Tekma je potekala v duhu zdravega rivalstva in dejstva, da člani lovske družine Medvode ponovno lahko uporabljajo svoje strelišče oziroma vadišče. Dobri 2 leti je minilo od začetka polemike okrog strelišča pri Sori, ki ga uporabljajo člani lovske družine Medvode za izobraževanje svojih kadrov in za prirejanje tekem v streljanju na glinaste golobe, streljanju z malokalibrsko puško in pištolo. Problematiko je izpostavil Blaž Mihovec, ki je bil mnenja, da hrup in izstreljen material negativno vplivata na tamkajšnjo floro in fauno. Po ogledu izvedenca Zavoda za varstvo narave, posledično po pridobitvi strokovnega mnenja in po pritožbah obeh strani na sodišča, je zgodba letos le prišla do zaključka. Izredno sem vesel, da smo se ponovno vrnili, tle sem vlog pod Rakovnikom, ker sem lansko leto, ko se je pravzaprav na podlagi inšpektorata za okolje in prostor izdala odločba o prepovedi streljanja glinastih golobov. Mi dejansko pravzaprav tukaj sploh nikdar nismo šli. Mi smo tukaj še vedno streljali malokalibrsko puško in pa pištolo, vendar izdana pa je bila na 1. stopnji odločba o prepovedi streljanja glinastih golobov. Na podlagi 2. stopnje je bila letos ta uredba 1. stopenjska odstranjena, umaknjena in mi smo ponovno tukaj tudi na streljanju na glinaste golobe.
Jaz moram reči, da predvsem zadeva okrog polemike, da je bilo zaradi enega krajana, ki niti ni občan občine Medvode, da je oddaljen od tega na podlagi okolja in narave, da je želel na podlagi tega nas tle izgnati, pač to ni uspel. Vse lovske družine v Sloveniji imajo namreč koncesijo za dolgotrajno upravljanje z divjadjo, kar pomeni, da upravljajo s celotnim loviščem. Posledično za lovce ne velja uredba o civilnih streliščih, kjer je potrebno imeti posebna dovoljenja. Gre namreč za vadbišče za usposabljanje lovskega kadra. Po besedah Rafaela Bizanta je v Sloveniji 22.500 lovk in lovcev in gre torej za oboroženo ljudstvo, ki nujno potrebuje prostor za usposabljanje. Odstrel divjadi je v lovskih krogih na zadnjem mestu, varna uporaba strelnega orožja pa na prvem. Trenutno streljanje poteka vsak četrtek od 17. do 19. ure, česar se lovci trdno držijo, kar pomeni, da tudi tekme ne potekajo več ob sobotah. Mi smo tudi se mogli z eno stvarjo zavezati, da ne bomo preveč vznemirjali. Tudi mi smo praktično en tistih prvih in največjih naravovarstvenikov. Se pravi, smo si mogli tudi določen režim postaviti, kdaj in kako bomo streljali tukaj. Čeprav mi smo imeli to že pred tem, ko je lansko bila odločba izdana. Agonija okrog tega pregona od tle iz Loga je praktično trajala skoraj 4 leta. Tako da mislim, da je zdaj zadeva korektna in tudi upajmo, da bomo imeli te ure, ki smo določili, in tudi s tem je tudi večja varnost. Ljudje so seznanjeni, od kere do kere ure se strelja in kdaj. Pa se vrnimo k občinski tekmi, ki vsako leto poteka v praznovanju občinskega praznika. Skupno 28 članov lovske družine Medvode in Šmarna gora se je potegovalo za pokal občine Medvode. Streljali so na 20 glinastih golobov in 10 ustrelov v tarčo z malokalibrsko puško. Med lovskima družinama pa poteka še medsebojno rivalstvo za zmago v seštevku rezultatov 10 najboljših strelcev iz obeh družin. V bistvu bi rekel, gre za zdravo rivalstvo. Vsak seveda tekmuje najprej sam seboj, da čim bolj odstreli, potem pa najboljših 10 vsake družine pač šteje. Tako da že na treningih se srečujemo, bi rekel, vsak petek ali pa četrtek tukaj, tako da bi rekel, to je čisto zdravo rivalstvo. No, tekmovanja še zaenkrat ni konec, kakšne so vaše napovedi? Moje napovedi so, glede na trenutno, vsi kar dobro streljamo, tako da bo rezultat izredno tesen. Najstarejši strelec je bil Franci Barbič starejši, član lovske družine Šmarna gora, ki je tekmoval tudi na prvi meddružinski tekmi. Prvi smo tekmovali leta 1959 pri Slavkovem domu v okviru lovske družine Šmarna gora, tudi takrat še ni bil pokal občine Šmarna gora ali Medvod, ampak pač je bila odprta tekma in ekipno smo bili Šmarnogorci, Jurič, Jernejc in jaz, tretji ekipno. Za nagrado smo bili pa povabljeni na skupni lov na Hom, kajti takrat je bilo toliko zajcev, kot je danes divjih prašičev. Franci Barbič starejši še danes veliko časa posveti streljanju, zato tudi ne preseneča, da je v kategoriji superveteranov dosegel 3. mesto v skupnem seštevku, 3. mesto v streljanju z malokalibrsko puško, prav tako je bil 3. tudi v glinastih golobih. Danes je to kar lahko streljati. Dobite skoraj na vsakem vogalu puško za kupiti, municijo, samo strelišče pa manj. Potem cenovno je to velika razlika. Nekdaj je mogel lovec dati ne vem koliko plaže, je puško kupil, potem da je nabavil municijo, da je cel let streljal. Mnogo se je spremenilo. Vendar kljub temu mlade lovce niti ne pritegne preveč, v glavnem streljamo starejši in srednja generacija. Tako kot vsako leto je tudi letos tekmo odprl župan Stanislav Žagar. Najprej mi je fino, da streljajo glinaste golobe, ne ta prave in ne ta prave živali. Saj vemo, da ljubitelji živali tega preveč ne odobravajo, drugače pa mislim, da je tekma združenje prijateljev zelene bratovščine in ker jaz sem ljubitelj narave, velikokrat pridem, lahko bi prišel še trenirati, tako da bi še kaj zadev, no ampak danes sem zadev goloba, tako da sem kar vesel in upam, da bodo zmagali najboljši. Župan je suvereno zadev glinastega goloba, precej natančen je bil tudi pri streljanju z malokalibrsko puško, kjer je dosegel 90 od 100 točk. V prihodnje, če mu bo čas dopušča, obljublja, da se bo udeležil tudi kakšnega treninga. Ker pa tekma poteka v sklopu praznovanja prihajajočega občinskega praznika, smo nekaj besed spregovorili tudi na to temo.
No, priditev je bilo že veliko, glavne bodo tiste 4 dni pred občinskim praznikom, v četrtek kolesarska dirka, v petek slavnostna seja, v soboto semenji dan. Upam, da bo čim več ljudi prišlo in naredilo pohod na Šmarno goro in hiša Jakoba Aljaža, tako da ljudi je pač težko privabiti v večjem številu, ampak upam, da bo vreme lepo in da se bodo res udeležili, kajti je čez počitnici in zato je mogoče datum malo neroden za kakšno večjo udeležbo. Tekma se je seveda končala s podelitvijo odličij. V kategoriji članov je prvo mesto v glinastih golobih dosegel član LD Šmarna gora Fahrudin Jusupović. Z malokalibrsko puško pa je bil najbolj natančen Jože Bogataj, član LD Medvode. Med veterani je največ letečih ploščkov zadel Rajko Andrijašič iz LD Medvode. Z malokalibrsko puško pa se je roka najmanj tresla Lovru Korošcu, prav tako iz LD Medvode. V kategoriji super veteranov je v glinastih golobih prevladal Bernard Šesek, LD Šmarna gora, Janez Sušnik, LD Medvode, pa z malokalibrsko puško. V skupnem seštevku 10 najboljših strelcev iz vsake družine je na koncu zmagala lovska družina Medvode s 1714 točkami, medtem ko so člani lovske družine Šmarna gora zbrali 1638 točk. Naslov občinskega prvaka pa je osvojil član lovske družine Šmarna gora Fahrudin Jusupović. Sto 55 kolesarjev se je to nedeljo udeležilo 16. vzpona na Katarino, ki je letos prvič štel tudi za tekmo Pokala Slovenije. Vodilna skupina pisane karavane je bila izenačena do zadnjega kilometra pred ciljno črto, ki sta jo v absolutni konkurenci prva prečkala Matej Kimovec in Ajda Opeka. Zadovoljnih obrazov po dirki so bili tudi člani kolesarskega kluba Medvode, ki jim je zahteven, pa tudi drag organizacijski zalogaj odlično uspel. Tradicionalna kolesarska dirka v novi preobleki. Novo štartno mesto pred občinsko stavbo, zaprta 3-kilometrska vožnja do križišča v Sori, nato sprva položnejša in potem čedalje strmejša trasa do starega cilja pri domačiji Vihra na Katarini. Nekaj manj kot 12-kilometrska dirka se je izkazala za boj enakovrednih tekmecev in zato majhnih razlik za ciljno črto. To je prvi prečkal 29-letnik iz Vač, trenutno vodilni v slovenskem pokalu Matej Kimovec. Ni bilo nič z lahkoto. Bil je kar maksimum, ker pa proge nisem poznal, je bilo še toliko težje, ker nisem vedel, kva me čaka. Pol pa, kolikor je šlo, to je to. Torej, taktika se je odvijala sproti? Ja, ni taktike. Kolikor noge dajo na tokle kratek klanc, to je to. Z 8-sekundnim zaostankom, a zato nič manj zadovoljen, je bil drugi v cilju 3 leta mlajši tekmec Primož Porenta. Sem kar pričakoval, da liht zmahal ne bom, ker včeraj sem že trening naredil 8 ur dolg, tako da 240 km sem včeraj imel. Zdaj se pripravljam za Alpe, no. Na Franji sem bil to tretji generalno, tako najboljši Slovenc. Zdaj pa se pripravljam za naslednje tekme za Alpe. Z vrhnike prihaja 35-letna zmagovalka med ženskami Ajda Opeka, po 6 letih povratnica v slovenskem pokalu. Zmaga je težko pričakovati, vedno je treba dati vse od sebe. Pa če se izidejo, fajn, če ne pa tudi. Pa progo ste poznali že odprej? Ja, ene dvakrat sem že pelala, pa danes sem šla s kolesom od doma, pa sem šla tle čez, kot da sem še dol videla. Tega dela sicer ne, no, ampak tle čez pa do Medvod pa sem. Kot najboljša domačinka se je 7. mestom izkazala Lidija Praprotnik, članica kluba organizatorjev. Ja, super, jaz sem prav vesela, da smo zdaj to premaknili z gorskega na cestno, ker tukaj smo bolj močni. To je moj domač teren, tako da živčki zmeri delajo, dober adrenalina, ampak dober, sem vesela, mi je šlo kar dober. V družbi elitne kolesarske druščine so se odlično počutile tudi različne generacije rekreativcev. Naziv zmagovalec si je minulo nedeljo zaslužil prav vsak, ki je prečkal ciljno črto, pa čeprav peš ob kolesu. Tako kot najstarejši udeleženec, 82-letni Blaž Geč. Kako pa je kolesariti v družbi vseh slovenskih kolesarskih zvez? Danes je bilo zelo lepo, ker je bila velika skupina in lep doživetje, ko si v taki skupini veliki. Meni je čast, res sem že pozdravila tamle mojo, sem fenica od Ajde Opeka, tako da skozi navijam za njo in res sem vesela, da se je danes udeležila tukaj te tekme naše. Da je organizator zadostil pogojem Kolesarske zveze Slovenije, ni dvoma, bo pa bodoča vključenost v niz pokalnih tekem pogojena predvsem z razpoložljivimi finančnimi sredstvi. Mi smo se trudili po najboljših močeh, na vsak način smo hoteli narediti 16. vzpon na Katarino majčkeno bolj
odmeven. Glede tega nam je verjetno ratal, kajti pripeljali smo 140-145 tekmovalcev, ki tekmujejo med drugim večina tudi za slovenski pokal. Organizacija v redu, proga pa pač, če gre, je vsaka težka proga. Če gre ta prav tempo, pa je vsaka težka. Lahko postane stalnica. Bomo videli, letos smo zadevo testno probali. Če se bo obnesli, bomo to obdržali, če ne se bomo vrnili mogoče na svoj prejšnji nivo gorske tekme. Ampak upamo, da se bo tole tudi prijel. Sodeč po zadovoljnih obrazih udeležencev prve tovrstne pokalne tekme v naši občini se za prihodnost Katarinskega vzpona ni bati. Ne nazadnje so prav tekmovalci tisti, ki prireditvi pustijo najvidnejši pečat. Na atletskem mitingu v Ljubljani je v teku na 1500 metrov s časom 3:50 zmagal Vid Jakob Tršan. Na kolesarskem državnem prvenstvu, ki je minulo nedeljo potekalo v Gabarjah, je Špela Keren, članica profesionalne ekipe BTC City Ljubljana, v kategoriji ženske elit osvojila 3. mesto. Zmagala je Polona Batagel. Eva Kalan, članica teniškega kluba Spin Medvode, je minuli vikend uspešno nastopila na turnirju do 14 let v Mariboru. Kot 5. nosilka turnirja je med 2 leti starejšimi tekmicami prvi dvoboj zmagala 6:0 in 6:1, potem po 4-urnem boju zmagala v 3. setu 6:0, v četrtfinalu pa je izgubila s prvo nosilko 6:4 in 6:4. V Zavrhu je kolesar padel po vozišču in se pri tem poškodoval. V Pirničah so vlomili v vikend hišo, v Medvodah so ukradli registrske tablice, nekdo je izvedel goljufijo, nek tat pa je ukradel tudi kolo. Javni red in mir v zasebnem prostoru je kršil nekdo v Zbiljah, za kršitev pa je prejel plačilni nalog. Medvoški policisti pa poročajo še, da so obravnavali požar na gospodarskem poslopju na Osovniku. Medvoški policisti vse udeležence v prometu pozivajo, naj bodo v poletnih mesecih še posebej strpni in preudarni ter posebej pozorni na najbolj ranljive skupine udeležencev v prometu, to so invalidi, otroci, starejši, kolesarji in motoristi. Vse voznike enoslednih vozil pa pozivajo, da naj bodo pozorni na stanje vozišča, še posebej po nevihtah, ko je cestišče mokro in umazano s peskom in blatom, in naj svojo vožnjo prilagodijo svojim zmožnostim in terenu, po katerem vozijo, pri tem pa ne pozabijo na čelado in drugo zaščitno opremo. Medvoški policisti vse občane opozarjajo, naj v času dopustov ustrezno poskrbijo za svojo lastnino, v primeru pojava sumljivih oseb pa naj takoj obvestijo policijo na interventno številko 113 ali na anonimni telefon 080 1200. Gledali ste četrtkovo informativno oddajo. Prijetno praznovanje občinskega praznika vam želim in seveda nasvidenje do prihodnjič. Lahko noč. Torej, drage volivke in volivci, veliko čast mi je, da lahko podprem kot kandidata za državnozborske volitve Jerneja Pavlina. Jerneja poznam že vrsto let, je prijeten človek, skrben oče in mož. To pomeni, da ceni družino. Odlikujejo ga tudi vrednote, kot so slovenska osamosvojitev, demokracija, spoštovanje človekovega dostojanstva, slovenstvo, predvsem pa ga odlikuje veliko strokovno znanje, ki si jih je zadnja leta pridobil o slovenski politiki in družbi nasploh. Torej, zato vas pozivam, drage volivke in volivci, da se 13. julija čim večji možni meri udeležite teh volitev in da obkrožite Jerneja Pavlina za poslanca državnega zbora. Slovenija v naslednjih letih nujno potrebuje politični profil človeka, kot je Jernej Pavlin.
Kako je zadišalo, ko je babica iz krušne peči potegnila hlebec kruha. Danes pa vam bo tako omamno zadišalo tam, kjer pečejo kruh po njenem izročilu, v prodajalnah pekarstva Orehek. Po orehkovem kruhu vsak dan diši v Škofji Loki, v Tržiču, v Medvodah in tudi v Kranju. Pozdravljeni v frizersko-negovalnem studiu Tatjana, kjer vam poleg frizerskih storitev nudijo manikuro, pedikuro in make-up. Lahko pa si privoščite sprostitev ob masaži telesa. Vse, kar potrebujete za popolno sprostitev vašega telesa, las in lasišča na enem mestu. Frizersko-negovalni studio Tatjana vas popelje v svet harmonije in zadovoljstva. Pomagajmo 12 tisoč otrokom, ki potrebujejo zvezke in šolske potrebščine, s poslanim SMS sporočilom s ključno besedo Caritas na 1919 boste prispevali 1 evro za pomoč otrokom v Sloveniji. Otroci nas potrebujejo. Caritas na 1919. EVA Elektroprom predstavlja paket 20 atraktivnih digitalnih programov, ki vam ponujajo najboljše iz sveta glasbe, znanosti, športa in zabave. Zadovoljili bodo vse okuse. Za dodatne informacije in naročilo razširjenega digitalnega paketa pokličite telefonsko številko 03 56 57 150. EVA Elektroprom. Pokličite, ne bo vam žal.